frajerskih pregovorih obstajajo ljudje, ki nimajo dimnika in kuhinjskih vrat. Doma so tam, kjer odložijo svoj klobuk. Gorje, da bi se kje spletli gnezdo, postavili dom. Menda so na svetu tudi taki, ki ne znajo ali celo nočejo kuhati. Menda. Priznam, da jih na mojem planetu ne srečam veliko, ki ne kuhajo tako ali drugače. Odkar se zavedam, v moji bližini mešavci vrte gost beton in metlice za stepanje rahlo smetano. Grabi se gramos in prebira kaša, zida stene in sestavlja torte, razteza tanko vlečeno testo in razvija bitumensko lepenko, skozi sita siplje moka in skozi mreže luča pesek. Med tistim rahlo praznim kosmatim zvokom, ko zidar z lopato strga še zadnje sveže vezivo z lesenega oboda maltarke in kuhavnico, ki pobira ostanke testa iz skleda, je edina razlika pravzaprav ta, da se kuharica, če je po funkciji tudi mama, na koncu zadere. Zapolizat je! Moji prvi kuharski poskusi so bili tako logično povezani z gradbeništvom. Peščene pogače so bile nekaj najbolj vsakdanjega. Kuha je postala imenitnejša takoj, ko je oči kaj zidal, zidalo pa se je pri nas kadarkoli imel kdo vsaj 2 minuti časa. Takrat sem iz ostankov betona, pentončka, smelo oblikovala kolače, torte, pudinge in jih krasila z zdrobljeno opeko in pisanim prodom. Oči je od pentoniral svoje, moje čvrsto pecivo pa verjetno čaka obsojeno na večnost, zaenkrat poniknjenega, kdo ve, v katerem zasipu bo daleč v megleni prihodnosti odkopala šele tista angleška Team Time ekipa arheologov. Tudi za mizo nisem zmogla izprazniti krožnika, ne da bi iz pire krompirja ne oblikovala dolgih potk, ki so vodile do obrežja golaža, iz koruznih žgancev ne ustvarila v mleku potapljajočih se starih mest, pomfrija ne zlagala v dolge fršolunge, ki so zadrževale grah in solato. Ko smo zidali novo hišo, se je kuha dalje prepletala z gradnjo. Vsakodnevno smo pripravljali malice za številne obrtnike, obede je največkrat skuhala mami in že zdavnaj upokojeni zidarji se še vedno spominjajo njenih slastnih palačink, debelo namazanih z domačim medom. Mnogokrat pa je mami ostala na gradbišču in kuhavnik prepustila potomkam. Najodgovornejša je bila vsekakor 10-letna Nataša in raje se ne spominjam večera, ko je bila s kuhanjem skoraj že gotova in se mi je, srednješolki, gradbene tehniške šole seveda, nenadoma zazdelo, da je mlado kuharico več kot nujno povprašati o nekaj stvareh. Mikrofon je bil naravnost priročen. Priložno te ravnilo, s katerim naj bi sicer risala raznorazne načrte, sem zataknila za dvignem pokrov štedilnika, zastavila intervjuvanki uvodne vprašanja. Kompletna snemalna oprema pa je par trenutkov zatem pristala z lonci vred na tleh. Vsa večja dela, kot je bilo recimo betoniranje plat, so se končala s pravimi vaškimi veselicami. Golide golaža, zaboji od cvrtega mesa, belo pregrnjeni stari kovčki rajze korbe, polni krofov, hektolitri raznoterih pijač, vreče narezanega kruha in potic, košare drobno pečenih dobrot. Vse to je romalo tisti kilometer med staro in novo hišo od ranega jutra do poznega večera. Topotanje delavcev po položeni armaturi, vzkliki, smeh, glasna navodila in napotila med neprestanim brnenjem vrste vrtečih se mešavcev, kupi peska in vreče cementa in apna, presunljivo ječanje priročnega dvigala in škripanje koles konvoja samokolnic, ki se je dvigal po lesenih klančinah nad prvo nadstropje, vsi ti zvoki še danes odmevajo po že zdavnej naseljeni stavbi, naši takrat novi hiši. Prva leta v njej so bila burna. Večer za večerom smo na novo proslavljali vselitev, največkrat kar s pečenim krompirjem, ki smo ga v tonah pridelovali na bližnjem mahu. Polovica hiše je bila še brez podov, ko smo kuhinjo morali že parkrat beliti in na novo lakirati tla. Ni čudno, da me je zaneslo še na študij arhitekture. Še manj pa je nenavadno, da sem za razliko od kolegov, ki so si nabirali izkušnje po birojih znanih arhitektov,
Sama poletja preživljala v velikih pripravljalnicah hrane raznoraznih obratov združenega dela in v kuhinjah sindikalnih počitniških domov ob morju. Koliko so vso obljupljeno žakljev čebule, kant klokotajočega olja za cvrtje, hrustljave skorice praženega krompirja na dnu ogromnih pekačev, pa tista kubična pomivalna korita, ko ni potrebno poziti, kam se bo brizgala razpenjena voda in si po obedu podrgnil tlakovce z veliko cestarsko metlo in jih obilno zalival s curkom iz dolge cevi. Prav podobno, kot smo pred leti škropili sveže betonirane talne plošče, ki se na žgočem soncu niso smele prehitro posušiti. In srečo sem imela, da je med ljudmi, ki so delali v kuhinjih, vedno vladala dobra volja. Smo se kuharce smejale, ko smo kuhale krompir, pa tudi takrat, ko je ena od pomočnic padla v lonec poln pasulja. No, ona malo manj seveda. Ko sem se z kuharskih počitnic jeseni vrnila do konca zgarana domov, je mami ravno godovala. Voščila so deževala vse vprek. Hiša je bila polna gostov, metri pa kot ponavadi ob takih priložnostih brusile pete med kuhinjo in jedilnico. Kje pa Tone, so spraševali ljudje. Pa smo, rahlo jezne, lahko povedale le to, da se je oči že zjutraj, ne da bi čestital mamici, odpravil na podstreho in tam zdaj že cel dan nekaj rogovili in brkla. Mrak je bil, ko se je končno le prikazal med vrati, ves prašen, skelo v eni in umazanim vedrom v drugi roki. Pomenljivo se je odkašljal in svečano spregovoril. Kati, nov dimnik sem ti sezidal za god, pa vse najboljše. Potice tistega dne so že zdavnej pozabljene. Iz dimnika se pa še vedno veselo kadi. Pa če je to frajersko ali pa ne.